Pozdravljeni, dragi. Bajka je tako. Bliže smo, kasnije, smo puno kasnije. Ajde. Samo slunce. Neka, neka. Loži punce. Bilo da više djela. Pa prošle godine mi... Ne, ne, ostali to. Idemo mi unutra. Evo, stavljamo smo vijenac. Lepo vas prosim. Ja sam gledao. Je li tu usjećeni? Pićiš ja, švićeni? Ni. Dobro, idemo mi unutra. Da, da, da. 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 Imenuje pa se tudi nedelja letare, veselja,
Sej pravijo stupi psara, veseli se Božje ljudstvo. Veselimo se danes, da smo skupaj zbrani in tudi Božje milosti, Božjega usmiljanja in odpuščanja, o katerem bomo slišali v naši besedi. Pripravimo srca na to veselo in lepo srečanje z Gospodom in priznajmo pred njim vse svoje grehe in slabosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike, ki tudi vas prosite za Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Pravilo na prihodne praznike. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj občestvo Svetega Duha, živi in kraljuje vekoma. Zato se ta kraj imenuje Gilgal do tega dne. Izraelovi sinovi so šotorili v Gilgalu in 14. dan prvega meseca zvečer obhajali Pasko na Jerihonski planjavi. Na dan po Paski pa so še istega dne že jedli od pridelkov dežel, nekvašeni kruh in praženo zrnje. Naslednji dan je mana prenehala, ker so že jedli od pridelkov dežel. Izraelovim sinovom mana ni bila več dana in tisto leto so se hranili s pridelki kananske dežele. Poslušali smo Božjo besedo. Darilo iz drugega pisma apostola Pavla Korinčanom. Bratje in sestre, če je torej kdo v Kristusu, je nova stvaritev. Staro je minilo, glejte, nastalo je novo. Vse je od Boga, ki nas je po Kristusu spravil s seboj, nam pa naložil službo sprave. Bog je namreč v Kristusu spravil svet s seboj, tako da ljudem ni zaračunal njihovih prestopkov, nam pa je zaupal besedo sprave. V Kristusovem imenu smo torej poslani, kakor če bi Bog opominjal po nas. V Kristusovem imenu vas prosimo, spravite se z Bogom. Iz njega, ki ni poznal greha, je za nas naredil greh, da bi mi postali Božja pravičnost v njem. Poslušali smo Božjo besedo.
prijatelje Jožeta Gostiča. Potem prijatelje Jožeta Gostiča iz Ljubljanske Pokrave, pevce konzorcija muzikuma pod vodstvom gospoda Mirka Cudermana in vse vas, bratje in sestre, ki radi pridete na to slovesnost, pa tudi nedeljski sveti maši. Velike hvaležnosti je vredna zvestoba in požrtvovalnost, ki ohranja spomin na gospoda Jožeta Gostiča, že 17. Vendar so mi rekli, da prijatelj z Hrvaške, je to že 19. to srečanje tukaj. Je lepa priložnost, da skupaj hvalimo gospoda in se zahvaljujemo za čudovite darove, ki jih daje ljudem, da slavijo Boga in razveselijo ljudi. 116 let je, odkar je bil rojen Jože Gostič in 53 let od njegove smrti. Ta posebej znam tenorist, ki je bil prvak Dunajske, Zagrebške in Ljubljanske opere, je bil izredno dober pevec. Ostaja pa nam tukaj na koncu spominu zaradi njegove povezanosti z domačo župnijo na koncu. Svoje obveznosti v opernih hišah je namreč tako vzglajal, da je za praznike prišel domov in z domačimi pevci na koru prepeval za velike praznike. In tudi danes, četrta posta nedelja, nedelja Lentare, ko nas Gospod vabi, da se veselimo, da se veselimo mi ta novi Jeruzalem, Gospodovih del in njegove bližine, nas vabi tudi Božja beseda. In zaključek današnjega evangelija nam govori o veselju, o slovesnosti, o gostiji, ki jo je Oče pripravil za svojega sina, pa za vse prijatelje tega svojega sina. O tem vidimo veliko Božjo skrb in Božjo usmiljenje, ki je pravzaprav tudi cilj našega življenjskega potovanja, da bi preko mogočih poti končno bi prišli na praznik v Očetovo hišo, ker Oče pripravlja veliko slovesnost, za kolje upitano tele pripravi gostijo, veseli se izgubljenega sina, veseli se vsakega sina, vsakih čele, tisti, ki mu je blizu ali preplezo še daleč, samo da se vrne. Predika današnje nedelje, ki je zelo znana in rečemo predika o izgubljenem sinu, ali pa tudi prilika o usmiljenem očetu. Jezus je povedal farizejem in še tistim ljudem, ki so bili zraven, saj so se namreč farizeji pokuševali, zakaj se Jezus druži z grešniki, s cestinarji in grešniki. Ti ljudje so bili označeni kot tisti, ki ne spadajo v družbo, ki ne spadajo med pobožne in Bogu zveste ljudi. Ampak Jezus se je pa z njimi družil. Pravzaprav je odgovarjal na njihovo hrepenenje, kajti tudi ti ljudje, čeprav so zašli na kriva pota, so bili grešniki in goljufi, hkrati so pa v srcu čutili na veliko hrepenenje po Bogu, da bi bili tudi oni sprejeti med Božje otroke in ljubljeni od nebeškega očeta. Res farizej je povedal, pa tudi drugim grešnikom, vsem, ker niso razumeli njegove ljubezni in tega, kar, zakaj je pravzaprav on prišel. Se je prišel zato, ker se je Oče usmilil sveta. Ne zato, da bi ga sodil in obsodil, ampak da bi vsak človek imel priložnost priti v nebeško slavo, da bi vsak lahko prijel spričanje. In zato je hotel te nesporazume, te človekove predstave o izvolitvi, o Božjem kraljestvu malo popraviti, pokazati novo pot in novo pot za Božje kraljestvo. Tukaj v tej zgodbi, v tej priliki imamo dva sinova. Oba sta pred očetom, in ta dva sinova pravzaprav zajameta vse nas. Lahko se prepoznamo v mlajšem sinu, ki je kriva pota, se zapravi, a
ali v starejšem sinu, ki se trudi, da bi bil zvest, hkrati pa živi v neki zakrnjenosti, v sodbi in tudi ta ni to zadovoljen v očetovi hiši. Oba sta bila daleč od očetovega srca. Pa kljub temu od njih je oba oče ljubil. Ona dva sta bila pa nezadovoljna. In potem vidimo, da sta oba dobila premoženje. Ko je mlajši sin rekel, da bi šel rad od doma, je oče razdelil premoženje obema, tako mlajšemu kot starejšemu. Oba sta imela enake možnosti, talente, premoženje, vse. In sedaj je bilo neodvisno, kako boste s tem ravnali. Ali lahko zapravite, ali iz tega pridobite nove talente. Imate oba enakega dobrega očeta, ki je zelo razumevajoč, mogoče celo preveč. Morda bi se čudili, kako to, da oče, ki je vedel, da bo ta mlajši sin vse to zapravil, zakaj mu je dal to priložnost? Zakaj mu je omogočil to zapravljanje in grešno življenje? Prav neverjeten je ta oče, kaj vse dopusti. Mi bi mogoče po svoji logiki ravnali drugače. Bi rekli, ne, tega pa ti ne bom dal, ker boš to naredil svojo škodo. Pa kljub temu nam oče to dovoli. Glejte, koliko vprašanj je v svetu. Ko se rečemo, zakaj pa Bog to dovoli? Zakaj pa te vojne? Pa ta Sirija, pa ta Irak? Pa ti begunci, zakaj to možno? Zakaj se to dogaja? Imamo tukaj dobrega in usmiljenega očeta, ki tudi to dopusti, kot izgubljenemu sinu, da lahko gre in da greši in ga čudno ne ustavi, ampak mu dopusti to grešno pot. Drugi sin, starejši pa doma, upoka vse očetove ukaze, vsa pravila, hkrati je pa daleč od očetovega srca. Ne razumem, da je v očetovem domu, da je vse očetovo tudi njegovo, ampak je zagranjen, se čuti sužnja in hkrati je jezen na cel svet. In v njih se lahko prepoznamo, bratje in sestre, pri enem, drugem ali pri obeh. In obema, bratje in sestre, oče prihaja naproti. In tudi nam prihaja naproti. K obema je takrat prišel ven, mlajšemu sinu, ki ga je čakal daleč, je tekel naproti. In ko se je starejši sin jezil zunaj hiše, mu je tudi šel oče naproti ven in ga pogovarjal in ga vabil. In tako prihaja oče naproti tudi nam, vsakemu posebej. V molitvi, v sveti maši, v sveti spovedi, pri svetem obhajilu, v svetem letu usmiljenja, prihajanjem naproti v bližnjih in v stiskah. V dobrem in slabem, v stiskah in težavah in v lepem petju in umetnosti. Prepoznajmo, bratje in sestre, te očetove korake, ki prihajajo nam na proti, vsakemu posebej, na svoj način. Ne samo tako, kot po enem modelu, da bi se primerali med seboj, ampak vsakemu posebej prihaja oče in ga pogovarja in ga vabi. Sprejmimo to očetovo ljubezen in prepoznajmo, na kakšen način se nam približuje, ker tudi nam želi podariti veselje in nas vabi, da sprejmemo odpuščanje, da sprejmemo veselje njegove hiše, praznovanje, da sprejmemo brata. Mogoče ste opazili, kako je starejši sin rekel, ta tvoj sin je prišel. Oče pa Bog odgovarja, tvoj brat je prišel. Ne samo očetov sin, ki ga on obtožuje, ampak oče pravi, tvoj brat, poglej, tudi ti si lahko vesel, ker se je brat vrnil. Starejši brat se ga hoče znebiti, hoče postaviti mejo, oče pa podre to mejo in reče, tvoj brat. In tukaj se ob tej priliki lahko zremo okrog sebe in iščemo, kdo so ti naši bratje, ti naše sestre. Da sprejmemo tako od Gospoda odpuščanje, veselje in praznovanje, kot sem rekel, saj vsi hrepenimo po Božjem obličju in po očetovi hiši.
Tisti, ki je bil daleč, se je spomnil, ko je bil v stiski, kako je bilo lepo doma. Kako je bilo lepo pri očetu, tam imajo vsega dovolj. In je ta očetova hiša varna, lahko se vrne. Tudi starejši brat je bil rad v očetovi hiši. Torej, za vse je prostor v tej očetovi hiši. In tako ta predika, ta zgodba nagovarja vsakega od nas, ki hrepenimo po Božjem obličju. Tudi preko lepote, preko umetnosti, preko dobrote in resnice. Naj tudi umetnost in lepo petje, tako glasba služi, da bi v nas vzbujala hrepenenje po Gospodu, ki je daritelj od vseh talentov in ki je tisti darovalec, ki podarja umetnost, glasbeno, likovno, katerokoli umetnost, da bi se mogli veseliti in praznovati. Umetnost je tako nekaj enkratnega, ampak pravzaprav umetnost je čudovita stvar, ampak če rečemo tako, glasbena umetnost je samo nekaj abstraktnega. Če pa rečemo, to so konkretni ljudje, ki pojajo, ki igrajo inštrumente, ki se trudijo za harmonijo med ljudmi, to so ustvarjalci, prijemniki in pa tudi mi vsi, ki podoživljamo to umetnost. Gospod nas vabi, da bi zares praznovali ob tem. Vsi. Tisti, ki ustvarjajo glasbo ali tudi umetnosti in tisti, ki lahko v njih uživamo. Ampak ob tem nas vabi tudi Gospod še k nekaj korakom, da bi zmogli to sprejemati. Se človek, da bi lahko res praznoval in užival umetnosti, nas Jezus vabi, da bi imel čisto srce. In tukaj je ta vloga očiščevanja. Da ne bi bilo srce umazano ali obmetavano z mnogimi grdimi stvarmi, da bi bilo čisto. In tako prosimo skupaj z Davidom, čisto srce o Bog mi ustvari, da bom lahko tudi s čistimi očmi gledal to lepoto, s čistimi ušesi poslušal lepo glasbo. Potem nas vabi ta beseda Evangelija, da bi umetnost in Božjo lepoto prejemali z notranjim mirom, ne s kakšnimi preprekami, ampak notranjim mirom, ki nam jo podarja odpuščanje in nezavist ali primerjanje. Pač bo odpuščanje, ki jo kot knjiga podarja Gospod v svetem letu usmiljenja, pri sveti spovedi in v postnem času. Potem mislim, da je še naslednja stvar, ki je potrebna za podarjanje ali sprejemanje umetnosti. To je zavest ljubljenosti, da smo zares ljubljeni sinovi in hčere, enega dobrega in usmiljenega očeta, da smo ljubljeni, da tega ne bi nikoli pozabili ali pa si mislili, da mi ne spadamo zraven, da spadamo v očetovo hišo. Prav vsi smo povabljeni. In končno, da bi se ob vseh teh dobrotah umetnosti znali veseliti končnega cilja. Se vidimo, kako stvari minevajo, kako leta tečejo. Človek ostane star, morda bolan in betežen. In kaj nam ostane na koncu? Ne smrt, ampak praznovanje v očetovi hiši, v veselju nebes. In prav na to nas spominja današnji evangelij. To je zelo konkretna naloga, da se spomnimo svoje poti, pa lahko pot izgubljenega sina ali pot jeznega brata doma ali kakšna druga pot. Cilj pa mora biti eden. Cilj po očetovi hiši, kjer Jezus pravi, prostor se vam pripravil. Da boste lahko praznovali, se veselili petja, plesa in vsega lepega. In tako pravi tudi današnje drugo perilo, ki nam pomaga, da bi to stvar ne samo sami doživeli, ampak pomagali tudi drugim ljudem na tej poti. Današnje drugo perilo pravi, vse je od Boga, ki nas je po Kristusu spravil s seboj, nam pa je naložil službo sprave. Torej, najprej nam je podaril odpuščanje. Najprej je nas vsakega posebej spravil s seboj. Nam podelil to očetovo veselje in odpuščanje, da smemo biti Božji otroci. V drugem koraku pa pravi, tudi vam nalagam službo sprave.
da boste še drugim pomagali, da bodo lahko prišli v očetovo hišo. In potem zelo direktno pravi, poslani ste, Bog po vas govori in povejte drugim, spravite se z Bogom, pridite nazaj v očetovo hišo, kjer bo veselje. Tako je ta Božja beseda. In vse, kar nam Gospod podarja preko umetnosti in talentov, en velik dar za nas in hkrati ena velika naloga za nas, da to prenašamo še drugim ljudem. Amen. Sedaj je kraljevo duhovništvo, svet narod in pridobljeno ljudstvo. Radi bi izpolnjevali to visoko poslanstvo, zato prosimo Gospoda. Za vse kristjane, da bi se prenavljali v duhu krstnega poslužja, da bi se nam bolj in bolj odpirale oči za Božje skrivnosti. Da bi nas ne bilo izgubljenem silu naučili odpuščati, kako tudi Bog nam odpušča. Prosimo, da sliši nas. Za starše, otre in za vse župnijsko občestvo, da bi s svojim življenjem po veri pomagali otrokom in mladini krščansko živeti. Prosimo, da sliši nas. Za vse, ki iščejo Boga in se pripravljajo na krst, da bi ustrajali na začeti poti in bi v Kristusu našli smisel življenja. Prosimo, da usliši nas. Za nas tukaj zbrane, da bi se v gostnem času osebno srečili z Bogom in se v zakramentu sprave vrnili v očetovo hišo. Prosimo, da usliši nas. Za naše rajne, da bi nam svoje preprošnje pomagali hoditi v pravi poti življenja. Prosimo, da usliši nas. Gospod Bog, v veri iščemo Tvoje obličje. Naj se naša vera nekod spremeni v gledanje, da bo naše veselje popolno. Po Kristusu, našem Gospodu. Človeški rod, ki je ta v temi pripeljal ključi.
Rodili smo se kot sužnji greha, v krstni vodi pa nas je prerodil in sprejel za Božje otroke. Zato te volijo nebesa in zemlja in ti prepevajo novo pesem, tudi mi te z vsem angelskim zborom hvalimo in nenehno pojemo. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivno sta vera, spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v ukrno vstajenje pokojnega Jožeta Gospiča in vseh ljudi, ki so umrli tvoje milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo večno življenje skupaj z Božjo Matjo Devico Marijo, njenim ženinom svetim Jožefom, našimi krstnimi zavetniki, zapostoli vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu Jezusu Kristusu. O Kristusu s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vekov. Amen. Jezus je učil apostole molit in jih je naučil molitev Oče naš. Večkrat je pa tudi rekel: bodite popolni kot vaš nebeški Oče. Budite usmiljeni kot vaš nebeški Oče. Prav po govoru s Gospodom, v molitvi z nebeškim Očetom, se tudi mi učimo biti podobni Očetu, ki sprejel oba sinova in tudi nas želi naučiti, kako naj sprejemamo drug drugega. In zato molimo za svoje brate in sestre. Oče naš,
che si tratta una sede, dai una casa a Satana, di non tutti la nascita di lì, capo di Dio, Reši nas vsega, hudega, vsemogočni Oče. Podari nam mir v naših dneh. Uspideno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je Kristo, tvoje je Gospod Jezus Kristus, ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. V tebi umirne vodi popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraviš in komaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno s vami. Amen. Znamenje Kristusovega velikonočnega miru, si podajmo. Sestre,
Posebej se zahvaljujemo pevcem, da smo lahko tako lepo doživeli ta dar Gospoda, ta dar petja, lepote in umetnosti. Pa ponesimo vse te Božje darove, to Božjo gostijo na svoje domove z njegovim blagoslovom, da bomo lahko skozi ves teden tako doživljali to slavje, to očetovo veselje nad nami, ko smo prišli skupaj okrog tega oltarja in da bomo bilo nebeškem očetu v tej daritvi. Sedaj pa odprimo svoja srca za blagoslov. In Sveti Duh. Amen.